Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno? Ste to, kdo ste v resnici? Danes je res vaš dan, da zacvetite v vsej svoji lepoti, v vsej svoji polnosti, da ste to, kdo ste. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev. Danes pa je naša 137. lekcija. Ko sem ozdravljen, nisem ozdravljen sam. Ko sem ozdravljena, nisem ozdravljena sama. Današnja ideja je osrednja misel, na kateri temelji rešitev. Ozdravljenje je namreč nasprotje vseh idej sveta, ki se vztrajno ukvarjajo z boleznijo in stanji ločenosti. Bolezen je umik od drugih in izključitev iz združevanja. Bolezen so vrata, ki se zapro za ločenim jazom in ga ohranjajo izoliranega in samega. Bolezen je izolacija, kajti bolezen dozdevno ohranja en jaz ločen od vseh drugih, da bi tako trpel nekaj, česar drugi ne občutijo. Telesu da končno moč za to, da naredi ločenost resnično, um pa ohrani v samotni ječi, odcepljen in razkosan za trdim zidom bolnega mesa, ki ga ne more preplezati. Svet uboga zakone, ki jim služi tudi bolezen, ozdravljenje pa deluje ločeno od njih. Ni mogoče, da bi bil kdorkoli ozdravljen sam. Bolezni mora biti stran in ločen. Ozdravljenje pa je njegova odločitev, da je spet eno in da sprejme svoj jaz z vsemi njegovimi deli, nedotaknjen in nenapaden. Bolezni se zdi njegov jaz razkosan, brez enotnosti, ki mu daje življenje. Ozdravljen pa je, ko uvidi, da telo nima moči, da bi napadlo univerzalno enost Božjega Sina. Bolezen bi rada dokazala, da morajo biti laži resnica. Ozdravljenjem pa pokaže, da je resnica resnična. Ločenost, ki bi jo rada vsilila bolezen, se v resnici nikoli ni zgodila. Ozdraveti ne pomeni drugega, kot sprejeti to, kar je bilo vedno enostavna resnica in bo vedno ostalo natanko tako, kot je vedno bilo. Očem, navajenim na iluzije, pa vendarle mora biti pokazano, da je to, kar gledajo, lažno. In tako mora ozdravljenje, ki ga resnica nikoli ni potrebovala, pokazati, da bolezen ni resnična. Tako je ozdravljenje mogoče imenovati nasprotni sen, ki zbriše sen bolezni v imenu resnice, ne pa v resnici sami. Tako kot odpuščanje prezre vse grehe, ki niso bili nikoli storjeni, tako ozdravljenje odstrani iluzije, ki se sploh niso zgodile. In tako, kot bo resnični svet nadomestil to, česar sploh nikoli ni bilo, tako tudi ozdravljenje samo odpravi namišljena stanja in lažne ideje, ki jih sanje olepšajo v slike resnice. Vendar ne misli, da ozdravljenje ni vredno tvoje tukajšnje funkcije. Za vse, ki sanjajo, da je svet resničen, postane namreč antikrist močnejši od Kristusa. Telo se jim zdi trdnejše in stabilnejše kot um. Tako postane ljubezen samo sen, strah pa ostane edina resničnost, ki jo je mogoče videti, upravičiti in povsem razumeti. Tako kot odpuščanje razblini ves greh in kot bo resnični svet nadomestil tistega, ki si ga naredil, tako mora ozdravljenje nadomestiti fantazije bolezni, ki jih postavljaš pred enostavno resnico. Ko enkrat vidiš bolezen izginiti, kljub vsem zakonom, ki pravijo, da ne more biti drugega kot resnična, je na vprašanje odgovorjeno. In potem teh zakonov ne moreš več ne ceniti, ne ubogati. Ozdravljenje je svoboda. Pokaže namreč, da sanje ne bodo premagale resnice. Ozdravljenje je deljeno. S to lastnostjo dokazuje,
da so zakoni drugačni od tistih, ki trdijo, da je bolezen neizbežna, močnejši kot njihova bolna nasprotja. Ozdravljenje je moč, njegova nežna roka namreč premaga šibkost in umi, ki so jih razmejili zidovi teles, so zdaj prosti in se lahko združijo z drugimi umi, da bi bili zavedno močni. Ozdravljenje, odpuščanje in radostna zamenjava celotnega sveta žalosti za svet, za katerega žalost ne more, so sredstva, s katerimi te sveti duh prosi, da mu slediš. Njegove blage lekcije učijo, kako zlahka je rešitev tvoja in kako malo moraš vaditi, da lahko njegovim zakonom dovoliš nadomestiti stare, ki si jih naredil sam, da bi ostal ujetnik smrti. Ko ponudiš majhno moč, za katero te on prosi samo zato, da bi te lahko osvobodil vsega, kar ti je kdajkoli povzročilo bolečino, postane njegovo življenje tvoje. Ko si dovoliš biti ozdravljen, zagledaš hkrati seboj ozdravljene tudi vse okrog sebe, pa tudi tiste, ki ti samo pridejo na misel, vse, ki se jih dotikaš, pa tudi tiste, ki s teboj dostavno nimajo nobenega stika. Morda se jih vseh sploh ne boš zavedal, kot tudi ne tega, kako mnogo daruješ vsemu svetu, ko enkrat dovoliš, da pride k tebi ozdravljenje. Nikoli nisi ozdravljen sam in množica za množico bo prejela dar, ki ga prejmeš ti, ko si ozdravljen. Ozdravljeni postanejo instrumenti ozdravljenja. Med trenutkom, ko so ozdravljeni sami in vso milostjo ozdravljanja, ki jim ga je dano dati, ni nobenega časovnega zamika. Kar nasprotuje Bogu, ne obstaja in kdor tega ne sprejme v svoj um, postane pristan, kjer si utrujeni lahko oddahnejo. Tu je namreč podeljena resnica in tu so vse iluzije izročene resnici. Ali Božji voli ne bi rad ponudil zavetja? Ti samo povabi svoj jaz, naj bo doma. Je to povabilo lahko zavrnjeno? Če prosiš, da se zgodi neizogibno, ti ne more spodleteti. Drugo možnost predstavlja prošnja za nekaj, česar ne more biti, kar pa ne more uspeti. Danes bova prosila, da najne ume zaseda samo resnica in da se misli ozdravljenja od tega, kar je ozdravljeno, razširijo k temu, kar še mora biti ozdravljeno, zavedajoč se, da se oboje zgodi kot eno. Vsakič, ko bo minila nova ura, se bova spomnila, da je najina funkcija dovoliti, da je tvoj um ozdravljen, da bi lahko svetu prinesla ozdravljenje, prekletstvo zamenjala za blagoslov, bolečino za radost, ločenost pa za Božji mir. Ali tak dar ni vreden, da mu vsako uro posvetiš minuto, ali ni ta kratek čas majhen strošek za dar vsega. Vendar morava biti na takšen dar pripravljena. Zato bova dan začela tako, da bova 10 minut namenila naslednjim mislim, s katerimi bova dan tudi zaključila. Ko sem ozdravljen, nisem ozdravljen sam. Svoje ozdravljenje bi rad delil s svetom, da bo bolezen pregnana iz uma Božjega, enega sina, ki je moj edini jaz. Ko sem ozdravljena, nisem ozdravljena sama. Svoje ozdravljenje bi rada delila svetom, da bo bolezen pregnana iz uma Božjega, enega sina, ki je moj edini jaz. Dovoli, da se ozdravljenje zgodi po tebi prav danes. Ko tako spokojno počivaš, bodi pripravljen dati, kot prejemaš, obdržati samo, kar daješ in prejeti Božjo besedo, ki nadomesti vse neumne misli, ki so bile kdajkoli zamišljene. Zdaj sva skupaj, da ozdraviva vse, kar je bilo bolno in ponudiva blagoslov povsod tam, kjer je bil prej napad.
in ne bova dovolila, da bi to funkcijo pozabil, saj se bova svojega namena spomnila vsako uro z naslednjo mislijo. Ko sem ozdravljena, nisem ozdravljena sama in rada bi blagoslovila svoje brate, saj bi bila rada ozdravljena z njimi, tako kot so oni z menoj. Ko sem ozdravljen, nisem ozdravljen sam in rad bi blagoslovil svoje brate, saj bi bil rad ozdravljen z njimi, tako kot so oni z menoj. 137. lekcija. Ko sem ozdravljena, nisem ozdravljena sama. Ko sem ozdravljen, nisem ozdravljen sam. Tako, moji dragi, želim vam čudovit dan, zacvetite vse svoje lepoti, bodite to, da ste, živite to pristno, lepo, popolno življenje, zdaj, danes, tem trenutku. Sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell, in sledite svojemu srcu. Čudovit dan, adijo.